Pravila, po katerih so odprli vrtove in terase, so znana. Razkuževanje pred vstopom in izstopom, do štirje za isto mizo, ustrezna razdalja. Postavitev miz in stolov so se razveselili tako gostinci kot gostje. Super, vsi veseli, da se vidimo spet, druženje pa tako naprej. Naši občutki so dobri, pričakovani, ljudje so nas dobro vzeli nazaj med svoje, tako da obisk je bil zelo lep. Seveda je pa vreme pogoj za obisk terase. V teh pogojih je obisk seveda močno odvisen od vremena, a naša sogovornica opaža še nekaj. Narod se je odvadil v gostilne hoditi. Gostinstvo je bilo že v prvem valu epidemije ena najbolj prizadetih panog, jeseni pa so bili znova primorani zapreti svoja vrata. V pivnici Apolon so ves čas nudili dostavo ali osebni prevzem hrane, korona čas pa so tudi izkoristili za ureditev terase. 3 mesece smo prenavljali teraso, tako da bomo to lahko lepše delali, boljše, kvalitetneje. Zadnje leto je bilo za marsikoga, ki se ukvarja z gostinstvom, eno težjih. Seveda si želijo, da bi se razmere kmalu povsem normalizirale. Ja, upam, da bo šlo na boljše. Ja, jaz upam, da se bo stanje izboljšalo in da bomo lahko delali naprej, tako kot je bilo pred korono.